Dobar dan iz Zagreba. Več tisoč ljudi se je danes zbralo na osrednjem zagrebškem trgu, trgu Bana Jelačića, da bi pospremili izreke haaškega sodišča v primeri hrvaških generalov Anteja Gotovine, Mladena Markača in Ivana Čermaka, ki so sodelovali v 90-ih v znameniti operaciji Nevihta. Pred nekaj minutami so sodniki haaškega tribunala Gotovino in Markača spoznali za krive vojnih zločinov, zločinov proti človeštvu in kršitev običajev in zakonov vojskovanja. Gotovina bo zato za rešetkami v Hagu 24 let, Markač pa 18 let. Čermaka je sodišče oprostilo. Podariti velja, da gre za prvostopenske sodbe, na katere so še vedno možne tudi pritožbe. In kako se je množica tukaj v središču Zagreba odzvala? Z velikim razočaranjem, besom, tudi solzami v očeh. Mnogi vojni veterani in pa drugi, ki so prišli v center Zagreba, so prepričani, da je hrvaška država izdala svoje junake. Mednarodna skupnost pa ni obsodila le teh dveh generalov, torej Gotovine in Markača, prač pa celoten hrvaški narod. Tako smo po izreku sod, ki smo jih slišali tukaj preko velikega ekrana, ki je stal na trgu Bana Jelačića, slišali številne žvižge, kletvice, obenem pa so veterani ponovno pozivali to vlado, naj se stopi z oblasti. Med drugim je govornik, takoj bo izrekel sod, kjer je izrazil ogorčenje, dejal tudi, da hrvaški vojni veterani nikoli ne bodo priznali tega sodišča, da gre za srbsko četniško sodišče in da vojna še ni končana. Zato je pozval tudi na nadaljne akcije, o katerih pa bodo organizacije vojnih veteranov vojne za Hrvaško svoje člane še obveščale. Hrvaška oziroma vsaj njen del je tako zelo razočarana. Popovdne pa je pričakovati tudi prve odzive hrvaškega političnega vrha, ki bo zato imel v državi, v kateri je atmosfera že tako napeta, še dodatne težave. Za jutri so za Zagreb napovedane množične demonstracije proti oblasti. Pričakovati je, da se jim bodo tako še večjem številu pridružili veterani, skrajni desničari in pa nasprotniki Hrvaške pridružitve Evropske unije, zato bo jutri v Zagrebu lahko, rečemo temu, zelo napeto, celo eksplozivno. Kakorkoli, množica, ki je pospremila, torej z ogorčenjem, odločitve haaškega tribunala, ki sodi za zločine na območju nekdanje Jugoslavije, se sedaj počasi razhaja, a jutri je na tem istem prostoru ponovno pričakovati veliko ljudi. Toliko za sedaj iz Zagreba, lepo zdrav!